predlagam, da se najprej vsi predstavimo, da se spoznamo. Aha, okay, smo. Da se vsi predstavimo, malo spoznamo med sabo. Pa bi kar začeli mogoče s Hano. Jaz sem Hana. Sem študentka drugega letnika na magisterskem programu zakonske in družinske študije. Mislim, da je to zaenkrat to, ali moram še kaj povedati. Ja, ne, kaj pa si prej študirala? Prej sem pa primerjalno književnost naredila. Aha, ok. Na filofaksu, ja. Ok, super. Ok, pa naprej. Manca. Hendi, pozdrav z moje strani. Jaz sem Hanina sešolka, tako da študiram isto kot Hana. Prej sem pa študirala pedagogiko. Pedagogiko, ok, super. Pa Rok. Ja, jaz sem Baruk Kurat, sem študent prvega letnika za DŠ. Sem predhodno sem pa tudi študiral pedagogiko in pa slovenistiko. Ok. Pa Katarina. Živjo, jaz sem tudi študentka drugega letnika za DŠ programa. Prej sem pa študirala teologijo na teološki. Super, teologinja, ok, hvala. Pa Eva. Živjo, jaz sem Eva. Sem pa Rokova sošolka, torej prvi letnik, prej sem pa študirala socialno pedagogiko. Ok, super. Pa pozdravljeni, imamo že nekaj gostov, ki so se nam pridružili v pogovoru. Kakšno vprašanje mogoče že za nas, študente zakonskih in družinskih študij? Se trenutno pogovarjamo o vzdušju na teološki fakulteti. Nekaj nas je že prej študiralo tudi teologijo. Moje ime je Špela Parte in sem zaključila že ZDŠ program na teološki fakulteti, zdaj sem na izpopolnjevanju iz zakonske in družinske terapije, sem pa tudi študirala teološke in religijske študije v Mariboru. Tako da sem že dolg povedala teološka fakulteta in že dolgo z vami, tako da imam kar nekaj zapovedati o teološki fakulteti. Tako, ok. Pa bi kar začel pač... Če imate kakšen vtis za povedati, kako je biti na teološki fakulteti? Ok, lahko jaz. Meni je mogoče lih, ful mi je fajn, se pravi, lih, nek tak, ker smo manjše številke smo no, v oddelkih, tako da se mi zdi, da smo pa veliko bolj lahko in povezani, tako z nekako s profesori kot sošolci. Se mi zdi, da je veliko bolj nekako individualizirano vse, ne, da je bolj na osebni ravni, da nisi sam številka, prideš, greš in tako. Tako to je nek tak vidik, ki je meni ful všeč. No. Koliko pa vas je, recimo, v oddelku? Nas je, mislim, da okoli 30, mogoče še več, ampak glede na filofaks, kjer nas je, ne vem, 80, je bolj malo drugače. Čist drugačna klima. Pa še sam študija, ne, zdaj drug letnik zakonskih in družinskih študij si. Ja. Ja. Mislim, moram zelo pohvaliti, no, sicer je res, da smo pač to leto sam na virtualnem, ampak sem zdi, da se profesori ful trudijo, da so še zmer pač vsebine kvalitetno podane. Ne vem, meni je zelo zanimivo, zdi se mi, da tudi če se ne odločaš, da bi to nekak naprej dal v karjero ali pa da je to nekaj, kar ti lahko v bistvu kakršnemkoli delovnem okolju prav pride, da ima veliko, mislim, da tudi na sebi veliko delaš, tako se mi zdi, da to vedno, vedno aktualno, pa vedno, vedno fajn. No. Ja, se pravi bi rekla, da je tako pač za vse tudi ta študij, pač in za osebno rast in za, da ti na kakršnem okolju področju lahko prav pridejo ta znanja. Tako je, ja, se mi zdi, da sploh seveda na področjih, kjer pač delaš z ljudmi, zdaj ne glede na to, kakšno je to, kakšen je to odnos, ne, se to znanje splača imeti. Uh-huh. Ok, super. Hvala, Hana. Kako pa kaj drugi, kako se imate na teološki fakulteti?
Ja, jaz se tudi strinjam s tem, kar je Hana povedala. Tle nisi sem številka, si več. Res, profesori so vsi super, se da marsikaj uskladiti. Mm-hmm. Če imaš kakšne težave, odzivni, no. Res, kar se te stvari tiče, nimam. Same pozitivne izkušnje, no, kar tudi jaz nisem bila prej vajena iz prejšnje fakultete. Tako da ja, iz mojega vidika je tudi pozitivno, pa tudi to, ne, kar ste že omenili. Ti daš tudi da dost za življenje, mislim, da lahko pokoristeš ta znanja tudi bolj doma, pa tako naprej. Posod, da se uporablja. Ok, hvala. Zdaj imamo tudi še enega gosta, Janka. Če ste gost v naši klepetalnici, lahko nam zastavite kakršnokoli vprašanje. Vsi smo študenti na teološki fakulteti, tako da dobrodošli z vprašanji, lahko vprašate ali pa napišete v chat. Tako da naša klepetalnica se imenuje Študenti za bodoče študente in bomo z vami delili vse informacije, ki jih imamo o teološki fakulteti. Vse pa pogovor snemano čist za potrebe teološke fakultete, tako da obvestim, bomo pa pol interno uporabljali material, če bomo potrebovali. Pogovarjamo se pa o vzdušju na teološki fakulteti, o tem, kako se študentje počutimo, kako doživljamo teološko fakulteto, kakšna znanja pridobivamo, kako sodelujemo s profesori, kako se profesori obnesejo do nas med sabo, tako da kar pogumno, študentje. Kdo bi še kaj povedal? Kako se imamo na teološki fakulteti? Jaz bi poleg profesorjev pohvalila tudi sošolce. Mislim, vse jaz imam v svojem letniku tak občutek, da ali imamo podobne interese, pa poglede na svet, ali pa nekako se mi zdi, da kar fajn funkcioniramo skupaj in si že od začetka tudi ful pomagamo, najbrž tudi zaradi tega, ker je sam ozračje naravnan dosti timsko, pa imamo dosti timskih nalog, pa tudi po Zoomu, dosti se delujemo v teh breakout roomih ali pa klepetamo, ali pa na ta način tudi profesori nas spodbujajo v sodelovanje, pa tudi sami se mi zdi, da se povežemo in najdemo in mi je to tudi taka dodana vrednost študija, tudi za naprej. No. Mm-hmm. Super, hvala, Iva. Zdaj pa tukaj Jerneja sprašuje, kakšen je urnik na magisterskem študiju zakonska in družinska terapija. Zdaj jaz sem trenutno v programu, v izpopolnevanjem programu, tako da zdaj vi ste pa prvi pa drugi letniki, pa lahko že malo poveste. Načeloma je pa tudi urnik javno dostopen na spletni strani teološke fakultete, lahko si tam direktno pogledate, lahko pa še vi malo podelite zdajle, kakšne imate kaj urnike, da odgovorimo na to. Kdo ste? Najprej prvi letniki, idemo najprej prvi letnike. Ja, urnik je praviloma tako, da je večinoma strukturiran v dopoldanskem času. Samo eden izmed predmetov je bil v popoldanskem času, se pravi popoldne do sreda. To je moja izkušnja iz prvega poletja v prvem letniku. Zelo pa drugi letniki še poveste, kako imate ti urnik. Drugi letnik, kdo je drugi letnik se zašaja? Imamo koga? Aha, ja, kar povejte, kar besedo na dan. Mi imamo zdaj v drugem semestru večinoma tudi vse dopoldne. Sploh zdaj, kaj po Zoomu lahko malo združujemo predavanja in potem posledično se ne zavlečejo toliko popoldanski čas. Sola pa je nekatera predavanja tudi tako, da smo jih imeli v popoldanskem času. Tako, vsaj kakor se spomnim. Ja, mislim, da letos je bilo tako, da smo prve 3 mesece ali kaj tazga, ali pa 2 meseca pa polno, nekaj tako, smo imeli ene, 2 predmeta še v popoldanskem času, so pa to ponovat pol krajši, a ne, ker recimo dopoldne traja malo dalj, tam nekaj do enih, recimo, če začnemo v 9. Je pa tudi, pa vsak dan so, no, predavanje, če je še tako. Drugač pa, lahko sam še nekaj, če so predavanja v popoldanskem času, pa če kdo ne uspe hoditi, se da s profesori tudi zelo interno zmeniti, kaj lahko naredi kot neko nadomestilo za predavanja oziroma pač kako lahko nadoknati snov ali pa izostanke. Drugač pa nas profesori zelo spodbujajo tudi k temu, da smo na predavanjih prisotni. No. Mm-hmm.
Ja, pa tudi jaz tukaj lahko rečem, da se res splača biti prisoten, če le lahko si, da je res toliko odneseš, da jaz osebno ne bi zgrešil nobenega predavanja. Pač res je dober hoda tudi tako zaradi osebne izkušnje. Je pa res ne tako, da Katarina, kot si omenila, da so profesori zelo fleksibilni, res pač pomagajo in pridejo nasproti, če vidijo, da imaš res interes delati, pa obiskovati pa vse. Ne? Pa se mi zdi, da res nikoli ni težav, da te neki, da te neki ovirali pri tem, no, da če hočeš res neki narediti, pa žal česa ne moraš. Ne? Drugač pa, Jerneja, samo to bi upozorila, če se je iskala urnike na teološki fakulteti, zdaj magisterski program je, se imenuje zakonski in družinski študiji, medtem ko izpopolnevalni program je pa zakonska in družinska terapija. A ne? Tako da to je treba mečkaj razlikovati. Tako da če boš iskala še urnike, so noter pod zakonski in družinski študiji. To poglej, tam je magisterski program. Ja, okay. Se pravi, poleg študija, če delamo. Ja, zdaj, kako ste kaj vi, imate kakšno osebno izkušnjo, jer ne sprašuje, če zraven tudi upravljamo kakšno delo ali prek študentskega dela ali kaj drugega, imate že kakšne službe zraven, to lahko še poveste? Imate nekaj, ki imate? Delate, vsi delamo. Ja. ja, jaz načeloma delam prek študentskega dela, no. Se čist dalek, zato, ker sploh lani se, kakor se spomnim, so bila itak dopoldne predavanja, tako sem pač delala v podnevskem času. Mislim, da ima tudi veliko mojih sošolcev tudi redno službo in da se pač vse da nekak zmeniti. No. Uh-huh. Ne vem, pa mislim, da manjca ti tudi ti delaš, ne? Ja, evo, ja, no, jaz sem pa, jaz pa nisem prek študenta zaposlena, jaz sem pa prav zaposlena, uh-huh. Pa se da, no. Sej, v bistvu je tle pač pol malo prilagoditve se strani, če se lahko v službi zmeniš, če ne pa pač res to ti naši profesori so kar prilagodljivi in pač probajo razumeti situacijo in če se da karkoli urediti glede tega, ti pol tudi oni pridejo nasproti, no. Uh-huh. Tudi to prisotnost, tako kot ste že punce prej povedala. Uh-huh. Ok, super. A bi še kdo kaj dodal, še kdo kaj dela? Ma kakšne izkušnje z urniki pa s profesori? Jaz bi mogoče še to dodala, da ok, predavanja, ki so dopoldne, so res do priporočljiva, ni pa tak faks, ki bi ti dal še za popoldne en kup dela, da ga pa ne moreš združiti s študentskim delom, tako da se popoldne ali pa za vikende ali pa nekako mes. Da, tudi časovno, če študentsko delati, brez da bi preveč, ne vem, odlašal ostale stvari. Super, hvala. Ja, tudi jaz lahko povem, pri nas izkušnjo, recimo, da je kar veliko sošolk delali, tudi polne delovne čase pa so delali, vem, da po zdravstvenih domovih, porodnišnicah, kaj taga, pa so imeli nočne, pa dopoldanske, pa popoldanske izmene in vem, da so se vse lahko zelo lepo zmenili s profesori, več ali manj res nikjer niso imeli težav, čeprav mogoče so malo težje in zapolnili to prisotnost, a ne? Ampak res ni težavno, res se vsi potrudijo, vsi profesori pa vsi, da pridejo nasproti pa da se da pomagati res. Tako da se mi zdi, kar se tega tiče, vse zelo pozitivna izkušnja. A ne? Ok. Hvala vsem za delitev svojih izkušenj. Zdaj pa mogoče, če ni nobenih več vprašanj zdaj le, smo dobili še eno vprašanje, se pravi potek specializacije, kako čaš magisteri in hočeš biti zakonski družinski terapeut. Ja, zdaj se pravi magisterski študij, zakonske in družinske študije potekajo 2 leti, in ko magistriraš, se vpišeš lahko, če želiš postati prav terapevt, da prav izvajaš psihoterapije, potem se moraš še vpisati na program zakonske in družinske terapije, to je pa izpopolnevalni program, tudi na teološki fakulteti, pa tudi traja 2 leti. Tako da na tem programu sem trenutno jaz, sem zaključila zakonske in družinske študije, magisterski program, in sem zdaj na programu 1. letnik zakonske in družinske terapije. Tako da je, dobiš neka specifična znanja, zelo dober program je tudi, sicer je ta program, moram povedati, da je samoplačniški,
ker je izpopolnjevanje ni več v okviru pač magisterskega programa, pa študija. Tako da tukaj je pa poudar tudi na vajah. A ne? Tukaj se naučiš več delati, te klinične vaje so, veliko imaš vaj in je zato pač tako nepogrešljiv del tega, da postaneš terapeut. In potem, ko 2 leti tega zaključiš, pa če želiš opravljati samostojno terapevtsko delo, moraš najprej začeti stažirati. To pa pomeni, da pod mentorstvom in supervizorstvom ti že samostojno delaš terapije, moraš pa pač obvezno imeti, nimaš še naziva terapevta, ampak mislim, da moraš narediti 500 ur prakse, kot neka praksa je, ampak je to že samostojno delo. Tako da v bistvu, ko narediš teh 500 ur, pa pol lahko recimo kandidiraš prav za naziv zakonskega in družinskega terapeuta, ki ga pa dodeli Združenje zakonskih in družinskih terapeutov Slovenije. To je malo daljši proces, ampak v tem procesu v bistvu ti že delaš s klienti, že samostojno delaš, tako da si pač že imaš neko terapevtsko prakso. No? Tako da taka je pot. Nekaj traja, ampak je pa neprecenljive, a ne vsa pot. zdaj, kako bi pa rekli, da je recimo vas na ZDŠ-ju bi vprašala, kako se vam zdi vaš študij kvaliteten, recimo v smislu, koliko vas podpre pri samem delu, recimo s klienti. Zdaj, vem, kakor me imate vi tudi že nekaj vaja, ne nekih izkustvenih zadev, kako iz tema se vam zdi, da dobite tudi že nekaj tega izkustvenega znanja, a se vam zdi, da res rabite pač še ta ZDT, še pogrešate malo več vaj ali kako? Mogoče kakšen študent drugoletnika, Hana, kdo ste še? Ja, jaz bom, mislim, se mi zdi, da vaje sicer so, pa jih je tudi kar nekaj, sam se mi zdi, da so tako mogoče, še zmer se mi zdi, da si želimo več, no, tako, na tak način bom rekla, oziroma, da se veselimo za DT-ja, tisti, ki nameravamo iti. Je pa še vse zelo fajn, recimo letos smo pri enem predmetu imeli, da se se pravi prav 6 srečanj, kjer je nekdo v vlogi strokovnjaka, nekdo v vlogi klienta in potem pač prav probamo izvajati nekako po navodilih terapijo, tako da se mi je zdel, recimo to se mi je zdel zelo uporabno, zelo, zelo fajn tudi, da sam pri sebi vidiš, kje se ti zatakne, kako, če se mogoče ne znaš spelati. Pa še vedno je na drugi strani nekdo, ki ga pač vsaj približno poznaš, ne, ker je pač tvoj šolc in se zato, ki lahko pol malo skompenzira oziroma ti lahko tudi pomaga. Ne? Tako da to se mi je zdela ful dobra izkušnja. Drugač pa v načeloma pri vseh predmetih imamo neke vaje, ki nam dajo vsaj občutek, kako naj bi te stvari izgledale. Ne? Si pa seveda vsaj jasno želim, da je bilo tega več oziroma se veselim, da bo tega več, tako bom rekla. Ne? Ja, pa še tu, ne, tudi v par teh vajah so vedno profesori zraven, tako da če česar koli ne znaš izpelati ali pa če včasih malo bolj intenzivno ali pa kaj koli tazga, je vedno zraven profesorca, ki pomaga rešiti vsako situacijo, tako da nikoli še nismo ostali, ki da česa ne bi rešili. Ne? Ja. Kaj pa vam je še v bistvu všeč na teološki fakulteti? Zdaj, če se pogovarjamo še malo o tem vzdušju, ko smo govorili, da je zelo prijetno, ne, malo bolj intimno, kot na ostalih fakultetah. Se mi zdi tako, da smo res kar malo bolj povezani in med sabo in s profesorji, ja, po izkušnjah se mi zdi, da imamo vse ene take zelo prijetne izkušnje. No? Pa mogoče kakšna beseda še o referatu pa o knjiženci. Jaz moram povedati, da imam zelo dobro izkušnje recimo z referatom. Tega referata na nobeni fakulteti po moje ni, kjer so res dostopni. To je ena izmed takih stvari, ki jih ponatno vpisu na fakulteto, sploh ne pomisliš, ampak pa se ti enkrat karkoli zapleti, pa rabaš kakršno koli informacijo od referata, je pa pač res naš referat neprecenljiv glede odzivnosti, glede prijaznosti, pomoči, no ne vem, a imate vi tudi kakšno tako izkušnjo, jaz vem, da so mi tukaj že
da smo tukaj razveselili in s tem, da so se oni potrudili in da so bili dostopni in vse tako. No, da ne vem, meni je pač to en tak res pozitiven vidik naše fakultete. Pa še pozdravljam še enega gosta v našem pogovoru, kjer se študenti teološke fakultete pogovarjamo o študiju na teološki fakulteti. Pa če imate kakršnokoli vprašanje, ga kar zastavite ali v chat, ali pa lahko vprašate, pa vam poskusimo odgovoriti. Se pa tale pogovor tudi snema, ampak čez za interne potrebe teološke fakultete. Tako da, ja, kakšne imate velike izkušnje z referatom na naši fakulteti? A kdo želi nam referat? Ja, jaz osebno imam res zelo dobre izkušnje. Tudi v, če imaš neko težavo, tudi v času, recimo, neuradnih ur, ti pač priskočijo na pomoč, te usmerijo, ti dajo vse tista navodila, ki jih rabiš. Tako no, res en tak občutek domačnosti dobiš in en tak občutek sprejetosti in da bo ok, te malo potolažijo in ja, to se mi zdi, da takrat, ko se nekaj zatakne, takrat, ko res nekaj rabiš, ful cenaš, no, tako da. Super, hvala, Katarina. Še kdo, a so še koga iz kakšne krize potegnal v našem referatu? Kakšna tik pred zdajci zadeva, pa kakšna vloga mogoče, pa take zadeve, ne? Jaz bi se drugače ja, tudi strinjala s tem, da so, mislim, tako res odzivni. Jaz vem, da jaz sem leta, sicer ne bil leh tako ful velik zapletno, ampak opisni list se mi ni odprl, tako malo pred rokom, tako sem malo živčna in sem, ne vem, mislim, da sem tako okoli 6 zvečer poslala mail, ne, na referat, kot pa sem itak pričakovala nasleden dan odgovor in sem imela, ne vem, čez 1 uro odgovor in opisni list imate odprt in tako, hvala. Tako da res ful dobro, mislim, res so odzivni. No. Ok, hvala. No, fajn. Ja, zdaj smo malo povedali še o teh stranskih zadevah, ko jih mogoče ne pomislimo na naši fakulteti. Kaj pa recimo, če gremo še malo na temo, da ni čist strogo, kar se študija tiče, bi pa mogoče še malo pregledali te naše dejavnosti, kaj vse se lahko vključiš na teološke fakultete, pa čemu se lahko sodeluješ, se povezuješ, mrežaš in kaj vam recimo kaj zanimljuga, kar lahko še poleg samega študija počnemo na teološke fakulteti. Zdaj, kaj smo po moje vsi vključeni v en projekt, ki se mu reče študenti za študente. Ne? A smo vsi? Ne? Ne, če so vsi, ok. Nekaj nas je. Zdaj, ta projekt je namenjen zdaj med korono, smo ga pač ustvarili preprosto zato, da več stvari lahko online naredimo, da ponujemo vsebine študentom raznih študijskih smeri. In pa, zdaj pa ne vem, kako ste vi kaj, a ste še v kaj vključeni v še kakšen drug projekt ali pa razne izmenjave, vem, da so razni projekti. A je še kdo od vas v kaj vključen, kaj poznate še? Kako ste s temi kaj ob študijskimi dejavnostmi? Mislim, jaz bi tukaj izpostavil, da če premenjam recimo s prejšnjim študijem na pedagogiki, sem recimo tudi član društva študentov pedagogike, ampak aktivnost tistega društva bila praktično minimalna. Za ta krožek je vedelo po manj tistih 10 ljudi, ki je bilo vključenih, pa mogoče še 5 drugih. Tukaj se mi zdi, da so dejansko tudi profesori naravnani, da se čim bolj ozavest, da se dejansko nekaj dogaja, pa da tudi če se ljudje ne bodo odeležili, da vsaj vejo, da je dogodek. Plus, zdi se mi zelo super, da nam profesori res probajo zavestati, da se pač, kar mi delamo na faksu, je res za nas, pa da ne se probamo vključiti na čim širša področja v našem življenju, da dobimo različne izkušnje še ne samo na študiju, ampak tudi izven študija, tudi ne imamo kakšno prakso ali pa kaj podobnega. Sam res se mi zdi super, da se zanima za to, kaj delamo tudi izven študija, ker ne nazadnje bo to vplivalo na našo in osebno in poklično pot. Super, hvala, Rok. Si fajn povedal, ja. Pa super je, da si omenil prakso.
Tega pa do zdaj še nismo omenjali na programu zakonskih in družinskih študij. Imamo vsi, se mi zdi, neke obvezno število ur prakse, ki naredimo pa izven fakultete, izven študija. In se mi zdi fajn, da si res omenil, da nas spodbujajo, da se vključujemo v razne, v kakršnokolno praktično delo že tudi z ljudmi. In kakšne pa imate kaj s to prakso izkušnje, kje pa ste vi tukaj naredili, kaj kje počnete? Pa kakšne so kaj možnosti, no, kaj sploh vse lahko delamo za prakso? Kaj ste kaj počeli? Eva, nekaj se nasmihaš. A si ti že delala prakso? Mislim, kaj pa si kaj delala? Sem čakala, da drugi letniki povejo malo še idej za nasleden let. Ja, za v drugem letniku tega precej več, ne? Ampak nekaj pa že tudi v prvom, ne? Jaz sem recimo pri tem projektu študenti za študente tudi v okviru prakse. Drugač pa se mi zdi, da je fakt in na ta način naravnan in tudi dati čas še za prostovoljstva, ki so pa na dosti širokem področju, pa dobivaš izkušnje, ki so ful uredne tudi pa za ljudi in za povezovati teorijo s prakso. Tako da je, ali prostovoljno v okviru prakse se mi zdi, da dobimo še pol tisto teoretično znanje, ki mogoče ne praktično znanje, ki ga mogoče navajah ne vsega. Ampak povejte še drugi letniki, zdaj kakšna ideja za naslednji let. Ja, nas so profesori tako spodbujali, da si recimo sami poiščemo prakso, tudi tako pa še potem poleg prakse kakšno prostovoljno delo. Tako da mislim, da smo si izbrali res tako zelo različne institucije, kjer smo to prakso opravljali. Jaz recimo sem jo opravljala pri Lunini vili, to je Zavod za zaščito otrok. Pa mislim, da so imeli potem še v inštitutu za nenasilno komunikacijo, pa potem po raznih centrih. Tako da mislim, da če imaš neko voljo pomagati, pridobivati dodatno znanje, mogoče to znanje malo integrirati, ali pa tako nasplošno dobivati pač neke izkušnje, se mi zdi, da je res veliko možnosti. Pa tudi se mi zdi, da imamo večinoma vsi kar dobre izkušnje, no, da so nas bili povsod zelo veseli in da smo res lahko potem s tem znanjem pač ljudem pomagali oziroma delali neko dobro delo še poleg te obvezne študijske prakse. Super, hvala Katarina. A ima še kdo kakšno, bi še kaj dodali na to temo prakse, ki jo upravljamo zraven? Jaz bi mogoče samo rekla, da tudi, mislim, seveda se spodbuja, da se sami najdemo, pa kar nas interesira, pa tako, ampak kakor se jaz spomnim, smo mi tudi dobili mail, kjer nam je profesor pač razložil, s kjerimi inštitucijami so že sodelovali, kam se lahko obrnemo, čisto tako, če slučajno, recimo v prvem letniku ne poznaš, ne veš, da imaš neke smernice. No. Ok, hvala. Pa bi zdaj mogoče še kaj rekel na temo, na kakšen način recimo ta študij in teologije, pač prva stopna in tudi pol ZDŠ-ja, kako vpliva oziroma kako odgovarja na naša osebnostna in duhovna vprašanja tudi. Zdaj mogoče, trenutno, Katera je že rekla tudi, da je študirala še na teološki fakulteti prej. Aha, Katarina. Super. A bi mogoče še kaj zdaj najprej na teološki fakulteti, se pravi na prvi stopni, recimo, kako si to doživljala za svoj osebni razvoj pa za duhovno rast? Meni se zdi, da je pač tudi na prvi stopni name zelo vplival v smislu, da sem začela malo drugače gledati na določene stvari oziroma dati ful ene širine. Ne moram reči, da ti da več odgovorov kot vprašanj, ampak se mi zdi, da je tako za pač osebno rast, za en razvoj, pa res tako zelo dober, zelo tak poglobljen in ja, res odpira en tak širši pogled, no. In do sebe in do pač drugih bližnjih, do presežnega. Poleg tega se mi zdi pa, da ful tako daje eno pogled recimo v neko zgodovinsko dogajanje, v neko oblikovanje človeka kot tazga. Pa tudi sam študij je, mislim, prvo kot prvo je pač
zanimiv in tudi odnos recimo s profesori, s sošolci je zelo tak, kako bi rekla, tak bližnji so te odnosi, ker je pač še vedno so to manjše skupine. Tudi profesori na prvi stopni pač so zelo taki odprti, razumevajoči, taki osebni, znajo prideti blizu, znajo poslušati. Tako da se mi zdi, da se že na prvi stopni pač ustvarja tak, ena taka povezanost, ki se je pa recimo pri men sam prenesla tako na drugo stopno. No. Pa se mi zdi, da se verjetno, mislim, sigurno se prva in druga stopnja tako zelo lepo povezujeta, dopolnjujeta, ok, druga je potem malo bolj specifična, ampak vsem se mi zdi, da prva stopnja postal ene take res dobre temelje, mogočno. Super, hvala Katarina. Zdaj, mislim, da noben od vas ni študiroval na teološki fakulteti še prej. No, jaz sem v Mariboru študirala in moram reči, da je bilo tudi zelo, zelo prijetna izkušnja. Verjetno sem bili še manjši oddelki kot v Ljubljani. Katarina, koliko je bilo prvo približno študentov? Mislim, pri nas je šlo tako, no, prvi letnik nas je bilo nekih 12, pol pa vedno manj, no. Mislim, da končali nas je nekih, ja, šest, nekateri še nečujejo, ampak, ja. Ok, no, se prav pač, smo res ekstremno majhni oddelki. Ja, ampak se povezujemo potem tudi z drugimi pač programi, z EMAT, pa z dvopredmetnimi, tako da se mi zdi, potem se tudi ene take vezi fajn med nami, pač med različnimi programi ustvarijo. Ok, super. Ja, zdaj, tudi moja izkušnja je, da nas je bilo res malo in kar je bilo meni najbolj všeč je to, da smo študente med sabo imeli res dobre debate, a ne? Tist, kar smo med predavanji se pogovarjali, recimo na temo duhovnosti vere, tudi svetega pisma, na temo zgodovine cerkve, recimo, ker meni popravic povedan se mi na začetku ni zdi, da me bo zgodovina cerkve ful zanimala, ampak na koncu je bilo to tako, da smo že študentje med sabo začeli veliko, recimo, že med odmori po predavanjih, res kakšne vnete pogovore, vnete debate, pa o dogmah, pa o zakonikih in vse to, tako da imamo res, se mi zdi, tako izkušnjeno, da študentje okolj kar zagrabimo za te teme, da nas profesori tako navdušijo ali včasih razdvojijo v kakšni temi, v kakšnem mnenju, pa se pol med sabo malo zapnemo, pa tako in se mi zdi fajno, ker je ta odprtost do pogovora pa do razgledanja. Bi se pa kar strinjala s Katarino, tako kaj rekla, da mogoče ne dobiš toliko odgovorov, kot pa vprašanj, ampak to v načeloma ni slabono, se res navadaš veliko razmišljati, pa sprejemati predvsem veliko drugih mnen tudi, pa pogledamo, ne? Ker duhovnost je res eno tako področje, ki imamo mogoče vsak malo svoje doživljanje, vsak malo svoje mnenje, malo drugačen pogled in prihajamo iz drugačnih okolij. Se mi zdi, da tukaj pa res en prostor, kjer moraš nekako vidiš, kako pomembno je, da si odprt do drugih pristopov in pogledov in kako pomembno je, da znaš ostati pri svojem, pri tistem, kar ti verjameš, pa hkrati sprejema tudi drugega o tema. Ne. To je bilo tako nekako najbolj pozitivno, kar sem jaz doživela tudi na tej fakulteti, videti ljudi, ki res živijo vero, ki živijo iz vere in to na zelo različne načine, ne? Zelo različno prakso, zelo iz zelo različnih okolij, tudi recimo niso vsi študentje verni pa tako, ne? In tukaj se pa pač res naučiš pogovarjati na enem takem spoštljivem nivoju, se sprejemati drugega pa drugi tebe, tako da taka zelo, zelo fajn odprta izkušnja, no? Kar se tiče tega, te duhovnosti pa pogledov na to, no? Tako da, ja, zelo zanimivo. Zelo zanimivo je tudi, ker so profesori nekateri, a ne tudi in redovniki, duhovniki, pa profesorce, tudi redovnice in tudi tak en stik s tem svetom dobiš, ki ga mogoče na drug način ne bi. In je bilo tudi to zanimivo videti, iz prve roke slišati izkušnje iz kakšnih misijonov, recimo, tako da, tak zanimiv svet, no, v katerega se lahko vključaš tole prek teološke fakultete. Ok. Katarina, bi še kaj dodala mogoče iz tega teološkega področja?
Ne, mogoče edin še to, ja, ki si omenila, da te teološka fakulteta nauči zdravo profesori in ljudje pač enega sprejemanja in ene odprtosti. Ja, to sem jaz mogoče prepozabila omeniti, ampak mi tako velikrat zdaj v življenju pač pride ful prav oziroma se pač opominjam, ja, pač sprejemam, ampak ne tako, da sama sebe podredim, ampak pač da sprejemam drugega. In ja, me še kar ostajajo recimo kakšna predavanja iz Svetega pisma, recimo tako. Ja, ti ostane, ful. Ostane, super. Hvala, Katarina. Imamo še novega gosta v našem pogovoru, kjer se pogovarjamo o študiju na teološki fakulteti. Pa samo omenim, da se pogovor snema za interne potrebe teološke fakultete, sicer pa, če je kakršnokoli vprašanje, kar lahko ali v chat ali pa kar tako vprašate nas študente. Zdaj pa, ja, ravno smo govorili o osebni izkušnji pa o duhovnosti na teološki fakulteti, zdaj smo malo pogledali iz vidika te prve stopne na študiju teologije. Kako pa zdaj ostali ste pa, se pravi, iz magisterskih programov, zakonskih in družinskih študij, pa tudi tam so v bistvu, ne, imamo, smo imeli, mate, imamo razne predmete in teme tudi na temo duhovnosti, ne, tudi zakonska in družinska terapija oziroma svetovanje se povezuje z duhovnostjo pa s temi osebnimi temami. Kako pa vi to doživljate na tem študiju? A bi se kdo upogumil prvi? Dajte, no, drugač bom mogla enega določiti. Ok, Rok, prosim. A bi kaj povedal o tem? Mislim, za enkrat v prve pol leta lahko sklepam zgolj iz našega profesora Kljuna in pa nekaj obrobnih tem, tako da mislim, da pride bolj v drugem semestru oziroma v kasnejših letnikih, zato se nisem oglasil zdaj. Aha, ok. Ok, hvala. Se pravi, pozdravljen. Imamo še enega gosta, tako da samo povem, živo Miha, pozdravljen. Tukaj smo študente teološke fakultete. Sem študent. A, si študent, super, me veseli. Katerega programa pa? ZDŠ. ZDŠ tudi. Prvi, drugi letnik? Prvi letnik, super. Ok, lepo, da si se pridružil. Trenutno imamo debato na temo osebne izkušnje, pa v bistvu na temo duhovnih vprašanj, pa osebne rasti recimo na tem študiju, na teološki fakulteti. Bi mogoče kaj komentiral, zdaj ravno smo začeli v prvem letniku, mogoče še nimate toliko poudarka na duhovnosti, se pa v drugem letniku malo več razvija, ampak verjamem, da tudi v prvem letniku se mogoče kakšno tako vprašanje in osebno in duhovno odpre. Ja, to se jih kar precej odpira, ja. Men, ne vem, duhovnih, osebnih se, sploh ne vem, jaz sem to precej začel tako, se mi zdi, na tako kognitivnem nivoju, sem jo že precej poštivan ali pa tako. Sploh pa, kaj se kaj v teh stvarih pogovarjaš, poučiš, pa ne vem, men se predvsem, se mi zdi, telo začel, ne vem, tako, telesne spremembe nekaj, no. Bolj skor, bolj kot v glavi. Ampak, ja, saj da zdaj. Tako, v smislu, da malo več začutiš, malo več se sprašuješ tudi o vse po določenih odzivih. Ja. Ja, v bistvu. Hrati pa tudi jaz si pol v nekatere stvari malo bolj lupam iti mogoče, no. Prej sem se preomaknil, zdaj pa, no, je mogoče se en, ja, pogledam, pa vidimo, ko je. V smislu osebne rasti pa osebnega razvoja ali tudi v odnosu z drugimi? Oboje se to rejeno z drugima ne gre. Se spomeni, odgovor.
Ok, hvala. Bi še kaj dodal tukaj? Ne vem, kaj si od začetka vprašala? Čistko pač, kako doživljaš, kako ta študij vpliva na tvoj, na duhovnost pa na osebno področje? Lahko pa karkoli poveš tudi na temo vzdušja na teološki fakulteti zdaj. To smo sicer mi že prej mečkan predebatirali, ampak če bi še kaj dodal, kako je pri nas? Ne, vse zaenkrat to. Zaenkrat to. Ok, hvala. Super. Tako, pa bi še kdo kaj dodal od vas ostalih, mogoče kaj na področju osebnostnega razvoja, duhovnega? Kako se vam kaj zdi ta študij pomemben za vaš razvoj? Mislim, jaz bi sigurno rekla, da so na tem študiju pač določene teme, ki posameznika lahko zelo nagovorijo in lahko pač zelo vplivajo tudi na njegovo življenje. Odvisno, koliko si pač pustiš to sprejeti ali pa to začutiti, kakorkoli. No? Tako da se mi zdi, tako moja osebna izkušnja je, da sem v veliki meri spremenila pač neke določene odnose oziroma drugače gledam zdaj na njih prozor tega študija. Tako da ja, definitivno vpliva. Hvala. Še kdo kakšno mnenje? Kakšna izkušnja, doživljanje? Jaz bi mogoče rekla še to, da se mi zdi, to je en tak program, ki ne ignorira duhovnega razvoja. Se mi zdi, da zelo hitro lahko pride do tega, da ga kar nekako damo ob strani. In recimo, jaz sem letos pa razvojni prvič slišala, da imamo tudi stopnje duhovnega razvoja, pa sem že prej študirala tudi razvojne teme, ampak nikoli ni bilo to poudarjen in mi je fajn, da je že čist iz recimo akademskega ali pa intelektualnega vidika tudi ta plat ljudi upoštevala. No? Uh-huh. Super, hvala Ivo, da si upozorila na to, da mogoče recimo na drugih študijih, a ne, da ta tema sploh ni vključena, kar se tiče duhovnega razvoja pa duhovnosti, in da mogoče je to ena tema, ki jo danes v tem svetu mečkan pogrešamo oziroma malo izločujemo, vsaj po moji izkušnji pa po mojem doživljanju. Ne. Tako kot si rekla, pa enkrat vidiš tudi ta potek duhovnega razvoja in se mogoče prvič v življenju začneš sprašovati, recimo, če prej nisi bil ali v takih smerih, ne, v taki družbi, na takih študijih. Ne. Pozdravljena, Barbara. Evo, še ena gostja. Tukaj smo študente teološke fakultete, tako da dobrodošla, da karkoli podeliš z nami ali pa kakršnokoli vprašanje zastavaš. Se pa pogovor snema čisto za interne potrebe teološke fakultete. Tako da ja, zdaj se pogovarjamo na temo osebnostne rasti oziroma duhovnosti pri nas na teološki fakulteti, kako v bistvu lahko tudi naš študij odgovarja na določena vprašanja taka iz duhovnega posebnostnega področja. Jaz bi mogoče to izpostavila, kar se tiče duhovnega razvoja pa duhovnosti, a ne tudi na programu zakonskih in družinskih študij, da sem najbolj to vam potegala, koliko je pomembno tudi to področje pri samem terapevtskem delu, ne, da je tu en tak zelo velik vir moči, iz katerega lahko črpamo, pa na katerega se lahko premo in da tudi v terapiji se s tem da delata. Ne? Sploh, če so ljudje verni, lahko to zelo, zelo prav pride v terapiji. Se lahko z ljudmi o tem pogovarjamo, lahko tukaj raziskujemo tudi, lahko je kakšen zaplet tudi na tem področju, lahko pa v bistvu večinokrat pa res lahko črpaš eno moč iz tukaj, iz enega taga odnosa s presežnim, en tak pogled na svet, malo širša slika. Tako da jaz, no, tako kot ste rekli, v drugem letniku smo imeli nekih takih predmetov na to temo. Moram reči, da smo se kar nekaj naučili, no, koliko lahko iz tega potegnemo tudi iz odnosa do presežnega pa iz duhovnosti. Ampak kdo še kakšno tako izkušnjo s tem, kako je delati v odnosu, no, s presežnim, pa tako. Jaz vem, da sem imela tudi na terapiji, recimo, tako na vajah, izkušnja, ki so se pa odpirala neka vprašanja,
ki niso bila zgolj na področju ali samo odnosov ali čisto nekih zapletov, ampak so bila vprašanja glede, ne vem, malo više, ne vem, glede smisla ali pa kaj tacka. In tam se da res veliko narest tudi z duhovnostjo pa z odnosom do presežnega. Lahko več stvari usmisljaš, več in širši pogled lahko dobiš, no pa se o tem pogovarjaš. Tako da se mi zdi celoten študij na teološki fakulteti, da res močno podpre to področje, ki mogoče res ni zanemarljivo, pa na drugih študijih pogosto pozabljamo. Tako da, super. A bi še kdo karkoli dodal na to temo? Ne? Ok. Tako, zdaj pa lahko pogledamo še kakšno temo. A bi še kdo kaj izpostavil, mogoče kakšno izkušnjo na teološki fakulteti čistko? A je kdo o čem razmišljal, da je o čem karkoli drugačna ali pa da dobite kakšno drugo izkušnjo kot pa na drugih fakultetah? V čem bi bila vaša izkušnja posebna na tej fakulteti? Ne vem, meni se zdi, da res izstopa tle ta povezanost med sami. No. Se mi zdi, da tle nisi, tako kot smo že na začetku rekli, no, da nisi sem številka. Mm-hmm. Da ni profesorjem vseeno zate, da imaš sešolce, vsaj meni se zdi, da smo mi v našem razredu bolj povezani, kot sem bila na prejšnji fakulteti povezana. Tako no, naša fakulteta se mi zdi, da ti da res neko domačnost. Mm-hmm. Hvala. Zdaj, mogoče še kakšno besedo o tem, glede na to, da smo trenutno v izpitnem obdobju, ki je naša najljubša, ne? Kako pa doživljate to, kaj načeljamo najbolj stresno obdobje na vseh študijih nekako? Kako pa je to pri nas na teološki fakulteti? Kakšne izkušnje imate kaj z izpiti, kako jih upravljamo? Kakšno je kaj vzdušje trenutno med vami? A ste preveč živčni, da bi povedala? Načeloma je pač zdaj velika razlika, predvsem meni največja je to, da smo pač prek spleta. Drugače, ostale izpitne obdobja, ki so bila tukaj in v teološki, se mi niso zdela kaj preveč drugačna kot drugi, razen mogoče v odzivu profesorjev, mislim, bolj v tem, da tudi, če padeš, ti tako zelo lepo povejo, pa je zelo tako sej bo, sej nič se pač sekirati, možno že naslednjič. Tako, no, da ti daješ vse malo tiste podpore, pa malo se bo vse ok, kakor da greš domov, pa se sam še bolj malo sekiraš. Zdaj, kar se tiče pa tega virtualnega, pa moram reči, da je meni malo bolj stresno, no, oziroma malo bolj živčno. Kako pa, kakšni pa so večer manj izpiti, a so ustni, pisni, kako jih upravljate? V bistvu so oboje. Jaz mislim, da je več pisnih, to zdaj čisto tako na pamet govorim, no, tako bi jaz rekla. Pa tudi so ustni, zdaj, ne vem, meni osebno je pač boljš, da so pisni, tako da mi to odgovarja, no, tukaj sem kar zadovoljna. Zdaj je pa res, da tudi recimo lani, kakor se spomnim, ko smo tudi na koncu imeli prek Zooma, je bilo pač več ustnih, ker je malo bolj smiselno. Pa tudi ni toliko bav, no. Ampak jaz mislim, da je več pisnih za enkrat. Ok, hvala. A bi še kdo drug komentiral zdaj tole izpitno obdobje? Kako vam kaj gre? To je ena taka tema. Se glih začel, pa še ni toliko za komentira. Ok, niste še prav daleč, ok, razumem. Ja, jaz sem že imela nekaj izpitov, no, tudi tako online, zdaj, tudi že lansko leto, ko se je ravno ta korona začela, sem jih imela tudi že kar nekaj online, a ne na zakonskih družinskih študijih.
pa zdaj tudi smo jih že imeli na izpopolnevalnem programu. Pa jaz moram reči, da meni so v bistvu tudi izpiti na teološki fakulteti prijetni, ker se mogoče čuden sliš. Se je pa stresno, kakor je valjda pač nek pritisk, ne? Ampak jaz moram reči, da profesori res iščejo znanje. Ni tistega, da je tebe res strah za vsako stvar, a že znov kakšno podrobnost, a ne, pa če si zdaj v enem odgovoru pozabil eno podrobnost napisati, a ti zdaj vse prečrtoval ali ne bo. Taki stvari ponovati pri nas, saj jaz nimam izkušen, da bi pa res zaradi enega lapsus ali pa zaradi ene minimalne stvari potem recimo dobila res slabo oceno ali pa kaj tacega. Načeloma vsi profesori res cenijo razumevanje, saj meni se tako zdi, no jaz imam taka izkušnje, kar meni zelo ustreza in se mi zdi zelo fajno, da, da če vidijo, da razumeš, da se trudeš, da, da je zelo pozitiven odziv tudi profesorev. Ne? Pa tako, Hana, kot si rekla, da, da dejansko nimaš groznega občutka, če pa nečesa ne znaš, ali pa da ti nek spodletila, ali pa karkol. Tako da res s tem tudi profesor naredijo en tak velik tistega pritiska se malo razgubi, ker veš, da bo vse ok, tudi če pač takrat kakšen lapsus doživiš, pa kakšen blackout, pa se veste, kaj vse se nam zgodi, a ne? Pač nič hudega, bomo še enkrat probali, pa noben te zaradi tega karkoli drugač gledal, a ne? Tako da, ja, meni so tudi izpiti pol prijetni. Tudi ta online zadeva mi sploh ni slaba. Tudi pisno, recimo, je malo bolj čuden, kot tam neki tipkaš, pa tako, ampak se mi zdi, da smo se vsi, saj jaz sem se že kar navadila tole online, medtem ko ustno pa se mi sploh ne zdi neke velike razlike, no. Tako da, meni je oboje. Čist simpatično. Ja, kdo od vas je še upravljal že kakšen izpit par nas na teološki fakulteti? A prvi letniki ste že sploh imeli kakšen izpit že? Ste že imeli? No super, pa lahko še kaj poveste. Občutki so očitno mešani. Ne bi nihče delil svoje izkušnje od prvih letnikov. Kateri spit pa ste odpisali, da ste vsi tako zelo zadržani? Meni smo do zdaj kruna, pa je rabica. Aha, torej filozofija, pa, pa... Psihoanalitični temelji osebnosti. Aha, super. Mislim, meni je bila že razlika to, da sploh imamo ustne, ker recimo na mojem prejšnjem faksu sem imela samega, se mi zdi. Tako da se še navajam, ampak nasplošno se mi zdi, da so vsi, no, oba do zdaj sta bila bolj na ta način pogovora, pa da res tudi profesor kaj pove, ne, sem sprašuje in že na začetku, recimo, poskušajo ustvariti en tak vzdušje, ne stok pritiska. Tako da nasplošno do zdaj imam v redu občutke, glede izpitov. Jaz sem v bistvu za enkrat sam kluna delo. Meni je bilo tam, mislim, ful uredano, tako, ker so tiste, ki smo imeli besedila zaprej. Ja, mislim, je bilo to že tako dost. Sem že tam nekaj napisal, pa tako in pol sva se tudi na izpitu v bistvu bolj tam v tem pogovarjala in mi je bilo tako, mislim, v bistvu prav fajn izkušeno. Ok, ena debata bolj niti, nisem se počutil, da sem tam ne spito, ampak ja, prav tako, no, so se še malo tistem pogovarjala, pa tako da meni je bilo spod, saj tist mi bo ful uredeno. Super, hvala, Miha. Ja, jaz, super, da se to izpostavila, sem tudi tako izkušnja sploh, ker se tiče ustnih izpitov, da res izpade bolj kot neka debata, ne, da, da res je nek pogovor, skozi katerega lahko pokažeš, ne sam tist, kar se naučil tam iz tistega gradiva, ampak mogoče tudi kaj dodaš in je tudi to cenjeno, ne, tako da se mi zdi res super. Ok, hvala. Zdaj pa, ja, smo že kar proti koncu s časom, je kar zelo hitro minil. Pa lepo pozdravljeni, imamo še eno gostje v našem pogovoru, v pogovoru študentov na teološke fakulteti.
Zdaj se raven pogovarjamo o izpitnem roku in o izpitih. Tako da, če imate kakršnokoli vprašanje, nam ga lahko zastavite ali v četu, v pogovoru, lahko pa tudi tako. Se pa pogovor snema čist za potrebe teološke fakultete, čist interno. Se pa bližamo koncu, tako da imamo še nekaj minut za naš pogovor uraden. Pa bi mogoče čist za konc še povedali, kakšno v bistvu izkušnjo imate, kaj je tisto, kar študent na teološki fakulteti pridobi s tem študijem? Kaj za se bi vam, kaj bi lahko rekli, da ste res ven potegnali iz tega študija? Ja, meni se zdi, da res dobimo pač ta neka znanja za življenje. Čeprav bi bilo fajn, da bi tudi na kakšnih drugih fakultetah oziroma da bi se ene stvari že prej naučili. Dati res nekaj prehrani, mogoče v tom smislu tudi, da ti prehrani ene stvari, ki jih slišiš tukaj, pa pol ne rabiš sam tega doživeti. Ne znam čist opisati, kako naj to drugače povem, ampak tako, no, res te imaš možnost učiti takih življenjskih stvari, no, da ti pol lahko pride o kjerkoli pravno. Saj tudi jaz bi rekel, recimo, ko v šol delam, lahko ta znanja tudi v šol uporabim. Drugačen pogled je odpreno. Tako kot je tudi Katarina že povedala na kakšne stvari. Super, hvala, Manca. Bi še kdo dodal kaj? Lahko pa tudi poveste, recimo, zakaj ste se popisali na teološko fakulteto? V smislu, kaj pričakujete od tega študija? Pa mogoče tudi razmerje med tem, kaj zdaj eni smo pač že zaključili, eni še li začenjate s tem študijem na teološki fakulteti, pa kakšne imate v bistvu pričakovanja, kaj boste dobili, pa kako se vam zdi, ali so ta pričakovanja izpolnjena, kako se vam to zdi? Barbara, nekaj se nasmihaš? Jaz v bistvu sem že zelo dolgo in študija, tako da bom... Mečkan slabo slišmo, aj možno malo bolj na glas? Ja, ne vem, mogoče bom mogla malo bolj na glas govor. Aha, ok. Ne, zdaj se pa sploh ne sliš, ampak prej se vas pa je, tako da, dajte. Ne. Ja, zdaj se sliša. Pravim, da zdaj jaz sem že dolgo časa ven iz študija prvega in sem v bistvu izbrala to fakulteto res izključno zaradi svoje duše, no, tako da zdaj trenutno nisem izbrala najbrž kot večino iz mojega razreda pač te zakonske družinske študije prav zaradi terapije in zaradi dela, ampak bolj zaradi sebe. In v bistvu nisem imela neka velika pričakovanja, me je pa zelo presenetal ta prvi stik, ko smo prišli na, pač na, že prej na informativnem dnevu me je ta domačnost pa mirnost tega prostora privabila, no, tako da zaradi tega tudi zdaj se mi zdi vsak iznova to občutam, čeprav smo prišli zdaj na Zoom. Mi je prijetno, no, ne glede na to, kakšne so pol izpiti, mi v bistvu prisotnost na Zoomu, kako dam še v službo, odtehtala že vse to, no. Res, ni vse v izpitih, no. Res, ta rast in vse to, kar dobiš zraven, kar ti da zamisliti, se mi zdi, da to je vse vrneno. No. Super, hvala, Barbara. Pa bi še koga spodbudila, da za konc mogoče pove še kaj o svojih pričakovanjih, pa o tem, kaj ste dejansko dobili na tem študiju. Jaz bi mogoče sam rekla, da jaz nekih posebnih pričakovanj od teološke fakultete pač nisem imela. Ko sem prišla že na prvo stopnjo.
ampak moram reči, da je pač ne sam študij, vse znanje, vse izkušnje, ki sem jih dobila tekom študija, da so mi pač dale več, kakor bi si lahko kadarkoli pač zamišljala, čisto v smislu neke osebne rasti, enega razvoja, razumevanja samega sebe, razumevanja drugega. Tako da, kot je mogoče že prej Barbara povedala, ni to, da se ti naučiš neki pač tako za neko kariero, za neko službo, ampak da res mogoče lažje začutaš sebe, lažje začutaš drugega in potem na tem gradiš. Tako da to je v bistvu pač ena od bolj pomembnih stvari, ko sem se na teološki fakulteti naučila. Ja, tako da tudi potem vse znanje, ki je v bistvu teoretično, lažje integriraš. No? Da, ja. Super, Katarina, hvala. Zdaj, mogoče bi jaz sam tukaj pri tebi dodala, zelo lepo si povedala, da, da s to osebno izkušnjo, ne, ker teme so res take, da se lahko v njih najdeš, osebno jih doživljaš, začneš vse razmišljati in da zaradi tega tudi študij teh za izpite, ne, pa teh tem, toliko lažje, ker toliko lažje to znanje integriraš tudi v izkušnje, v primere, v prakso, da se meni zdi, no, saj jaz osebno lahko toliko dobro povezujem, da snojo za izpite pa sploh ni toliko težav. Ne? Pa tudi to sem hotela še prej omeniti pri izpitih, da se mi zdi zelo fajn, ker velikrat na izpitih so noter tudi kakšni primeri. In me je to zelo všeč, ne? Ker ni samo tist vprašanja iz snovi, pa iz knjige, pa iz predavanj, ampak da je dejansko vmes tudi kakšen primer in vprašanje, recimo, kaj bi vi tukaj rekli, za kakšno zadevo gre tukaj, ne? Da dejansko tudi profesori od nas pričakujejo in spodbujajo, da mi to počnemo, ne? Ne da se samo naučimo iz predavanj pa iz knjig, pa tako, ampak da znamo tudi uporabljati to znanje. Meni se to zdi zelo pozitivno in tudi tukaj, iz tukaj ven ogromen znanja in mi počrpamo in tudi profesori ga tam veliko najdejo. Tako da se mi zdi to res en tak zelo pozitiven vidik, no, tudi napram drugim študijam, da veliko se da na to, kako znamo znanje uporabljati, ne samo tist, da se ti napifljaš na pamet nekaj, ampak da res to integriraš, ne? Da je to res na celotnem študiju zelo spodbojeno pa zelo ocenjeno. No, to se mi zdi super. Bi še kdo kaj dodal? Če bi šli še takole za konec čez, zdaj po tem našem klepetu, o našem študiju, pa naši fakulteti, bi pa spodbudila še vsakega posebej, da čistko za konec en stavek dva pove vsakmu, ki bi pač, ki ga zanimaš tudi na teološki fakulteti, kaj bi za konec rekli. Lahko gremo kar po vrst. Bom kar jaz rekla, da ne bomo zdaj čakali, kdo se bo ta prvo prebudil. Pa bi najprej Hano prosila, če pove za morebitne bodoče študente teološke fakultete. Kaj bi rekla? Ja, dobrodošli prvo. Ne. Ja, da definitivno spodbujam vse, ki bi jih to vsaj delno zanimali, ker bo veliko dobil za tako, kot smo že povedali, ne, za življenje, za svoje odnose, za bilo kakršno delo bojo že želeli upravljati. To pa zelo lepo je, če boste šli kdaj pogledati, je notranje dvorišče in je ful luštan. Super, hvala. Pa kar naprej Manca. Jaz se strinjam s tem, kar je Hana povedala, res ena fajn, prijetna izkušnja, ki ti lahko dosta. Nimam kaj dodati, ker smo že vse tako povedali. Uh-huh. Super, ok, hvala Manca. Rok, kaj pa bi ti dodal? V bistvu bi vsem priporočil ta študij, če vas kakorkoli zanima, je o človeški odnosi, če želite karkoli odkriti novega pri sebi, mislim, da je ta študij za vas.
Super, hvala, Rok. Pa Katarina? Jaz ne vem, da se ne bi preveč ponavljali. Mogoče to, da na tem študiju pač vsak lahko odkrije nekaj zase, vsak se lahko vsaj delno počuti nagovorjenega in v bistvu to znanje lahko uporablja ali v profesionalni praksi ali pa tako v vsakdanjem življenju. Poleg tega se mi zdi pa tako ena ful dobra izkušnja, pač to splošno vzdušje na fakulteti, ki se mi zdi, da bi ga tudi vsak študent mogel izkusiti. No? Tako da, dobrodošli. Super. Hvala, Katarina. Pa Eva? Jaz bi pa rekla še, da ne se ustrašiti, ker se mi zdi, da spoznavanje sebe ali pa tem, ki so vezane na te in na odnose, je včasih lahko tudi malo naporno ali pa ne nekaj, kar bi poslušal vsak dan. Ampak po drugi strani se mi zdi, da so tukaj res in profesori, ozračje, sošolci, ful naklonjeni in da te tudi podprejo, če pride do kakšne stiske mogoče. Po drugi strani pa na ta način doživiš stvari, pa spoznaš stvari oseb, ki jih mogoče ne bi na kakšnem drugem faksu in je lahko ful pozitivna izkušnja, tudi če je na začetku mal izven tvoje cone obdobja. Hvala, Eva. Super. Pa Barbara? Ja, zdaj, tudi jaz se ne bi ponavljala. No, jaz bi rekla samo, da odnosi so res pomembni dan danes in dobrih odnosov nimate, če nimate dobrih odnosov do sebe. Tako da tukaj se pa zelo odkriješ, sam sebe mogoče celo začneš metrat in to je super potem tudi za prihodnost, za dobre odnose. Tako da tukaj na te fakulteti odnosi se zelo pomenijo, veliko so zelo tudi dobri občutki, tako da to je res za bodoče študente največ, no? Ker zdaj se vedno pozabla, vedno se vse prezre, noben več ne posluša in tukaj je res prijetno. No? Super, hvala Barbara. Pa Miha, bi kaj dodal še? Ne vem, mogoče, da ne se ustraši tega, da je teološka fakulteta. Ne hodijo tam okoli verski fanatiki, pa s križi strašijo, pa tako. Je dost tako odprto. Družbo. Hvala. To. Hvala, to je bil zelo dobrodošel komentar. Mogoče, če še jaz dodam, ker sem pač tudi najprej študirala na teološki fakulteti, že na prvi stopni, pa potem še na zakonskih in družinskih študijih, mi bil tale komentar Miha zelo dobrodošel, ker res mogoče na začetku, ko se vpisuješ na teološko fakulteto, se res sprašaš, a je to zame, joj, pa če nisem zdaj vsak teden v cerkvi, pa če nisem zdaj tukaj del tega sveta, a to sploh je zame, lahko rečem, ja, to je za vsakega in super, da si to omenil. In tudi jaz bi izpostavljala, no, pač to srečanje večjih svetov, tudi če pač niste v tem verskem, teološkem svetu, teološka fakulteta ne pomeni tega, da mene recimo so zelo pogosto v prvem letniku sprašali, če bom nuna. Ne bom nuna, če sem še na teološka fakulteta. Tako da, ja, dejansko vse, kar ste povedali, pod vse se podpišem in vzdušje je zelo prijetno in in znanje, ki ga pridobiš in za profesionalno delo in pa za osebnostno rast je, je res pač neprecenljivo, ogromno ti da in jaz se ne bi nikoli odločila za drug študij. Tako da, super. Hvala vsem za tale pogovor. Če bi želel kdo še karkoli dodati, lahko še karkoli. Sicer pa se počas poslovimo.